Zdravo, Maja je moje ime, čas je za novo video vsebino in danes se bomo posvetili koži. Govorili bomo o solnem pilingu, z vami pa bom delila tudi en zelo enostaven recept, kako si solni piling pripravite kar doma. Kot že omenjeno, danes govorimo o solnem pilingu. Solni piling vpliva na našo kožo in tudi na naše razpoloženje. Predvsem ga dviguje. Očisti nas lahko dnevnega stresa in pa seveda neguje kožo. Priprava je zelo enostavna. In sicer vzemite nek večji kozarec, morda za kumarice, in vanj dodajte 10 žlic soli. Predlagam, da sami testirate, katera vam bolj paše, grobo ali fino mleta. Jaz osebno sem testirala sem obe, izbrala pa sem fino mleto, zaradi tega, ker sem opazila, da je lažji na nos, manj mi odpada iz kože in zato verjamem, da je efekt boljši, ker na moji koži ostane več soli. Vi boste to preverili, preizkusili sami. Torej, dodamo 10 žlic soli, 8 do 9 žlic nekega rastlinskega olja, jaz ponavadi izberem olivno olje, in pa 10 malih žličk sode bikarbone. Vse to skupaj zmešate in dodate še nekaj kapljic eteričnega olja, recimo do 5. Glede na to, kaj z tem solnim pilingom hočete doseči na energijski ravni, potem na ta namen prilagodite izbiro eteričnega olja. Recimo, če bi se radi s pilingom sprostili zvečer po napornem dnevu, lahko izberete eterično olje sivke. To vas bo zelo umirilo in pripravilo na spanje. Če ste zelo pod stresom in pod vplivom nekih negativnih informacij, izberite eterično olje kadilne bosvelje, ki deluje kot nek globinski čistilec. Če pa boste solni piling uporabljali pri jutranji prhi, pa lahko izberite eterično olje limone ali pa kakšen drug citrus, ki vas bo prebudilo in vam dvignilo razpoloženje, bom rekla. Torej, malo kreativnosti lahko uporabite pri izbiri eteričnega olja. Vse skupaj, vse sestavine zelo dobro premešajte in ko boste pod prho, nanesite, torej, ko boste že končali s prho, še nanesite v tanki plasti piling na solno kožo. Lahko malo podrgnete, ni pa priporočljivo preveč, morda celo niti ni potrebno in pustite delovati približno minuto. Nekajkrat na teden piling dodajte tudi na obraz. Minuto do dve, torej odvisno, koliko vam paše in na to vse to izperite iz svoje kože in ko se boste brisali, pravzaprav samo nežno z brisačo popivnajte, zato da olje ostane na koži in da se še dodatno vpije vanjo in jo tudi neguje. Prepričana sem, da se boste že prvi dan počutili bolje, to lahko potrdim tudi sama. Lahko pa opazujete svoje rezultate in svojo spremembo razpoloženja približno mesec dni in lahko tudi spodaj v komentar napišete svoje rezultate, kako ste zadovoljni, kaj ste dosegli in kako se obnaša vaša koža, odkar uporabljate ta piling in tudi kako se pozna to na vašem razpoloženju. Torej, uživajte pri testiranju, igrajte se in lep pozdravček do naslednjič.
Če so vam všeč vsebine revije Bodi Eko, se ne pozabite naročiti na YouTube kanal in pa všečkati Facebook strani revije Bodi Eko.